Športno dvorano v središču mesta so leta 1998 prvič temeljito obnovili. Dobila je nov parket, premične tribune in dozidane dodatne prostore. Leta 2013 pa so posodobili garderobe in sanitarije. Tokrat sledi energetska obnova. Stavbno pohištvo se bo zamenjalo, zamenjala se bo fasada, na novo se bo preplastila streha. In v dvorani se bodo zamenjale potratne luči. Dodatno bodo vgradili tudi ventilatorja za enakomernejšo porazdelitev toplote. V tem sklopu se bo tudi naredil prenov skladiščni prostor, tako da ta skladiščni prostor se bo odstranil in potem, ko se bo ta odstranil, se bo naredil na novo in malo povečal. Izvajalec naj bi začel dela junija in jih dokončal do sredine avgusta. Ocenjena vrednost naložbe je 375 tisoč evrov. Od tega bo prispevek Fundacije za šport 85 tisočakov. Mi smo v pomanjkanju dobre športne infrastrukture, zato nam je vsak poseg v obstoječo športno infrastrukturo zelo pomemben in ga moramo seveda dobro načrtovati in tudi pri izvedbi paziti na roke. Športna dvorana Marof je med najpomembnejšimi športnimi objekti v mestu, saj jo uporabljajo številna društva. Trenutno se drenjajo poleg osnovne šole, center, ekonomske šole, potem je tu še gostinska šola in seveda športni razred gimnazije v dopoldanskem času. Tukaj so še trikrat na teden naši košarkaši. Popoldne pa dvorano zasedajo štirje klubi. Zaenkrat ne pogrešamo nič, mislim pa, da je prvi problem to, da je preveč zasedena, ker nas notri trener iz veliko klubov, tako da se moramo dosti usklajevati glede terminov, predvsem kadar pride do tekem. Z obnovo bodo morda v dvorano pritegnili nove obiskovalce in otroke, ki se bodo včlanili v različne klube in društva.